V pobudi pošiljatelji pozdravljajo vse pobude in prizadevanja za izgradnjo kulturnega doma v Trebnjem, istočasno pa opozarjajo tudi na zatečeno trenutno stanje brez ustrezne kulturne dvorane ter predlagajo, da se do časa, ko bo Trebnje imelo nov kulturni dom, za potrebe kulturnih prireditev preuredi zdajšnja kulturna dvorana. Moj predlog je bil že v preteklosti, da bi 100 tisoč evrov vložil v star kulturni dom za 10 let. Ni bil vseh strani sprejet, to se pravi, da se bomo še naprej pogovarjali okoli tega, da vendar zagotovijo nekaj za osnovno obnovo. Do takrat bodo kulturniki primorani uporabljati zdajšnji kulturni dom, ki je v lasti cerkve. Z dolgoročnim najemom pa se svetniki v preteklosti niso strinjali. Temu smo nasprotovali praktično s svetniške skupine, mislim, da je niste odvene. Razlog je bil pa, se dobro spomnim, ker mi smo želeli nakup. Ne? Mi smo želeli nakup, ker z nakupom se mi lahko pojavljamo na sredstvo za obnovo. Mi smo rekli, da je to najem. Ker vemo, da tudi občinski svetniki, da nismo enotni glede tega oziroma nimamo predlogov, sploh kje bi stal kulturni dom, da poprašamo o tem najprej občane na kakšni javni razpravi in potem gremo v nadaljno analizo. Novega kulturnega doma v Trebnjem ne bo še vsaj 5 let, meni župan. Ta problem se bo rešil, če bodo kulturniki stopili skupaj, no, in zabrali tudi na politično srenjo pritisnili, da vendar ta problem danemo iz dnevnega reda. Dokler pa te enotnosti ne bo, bomo pa težko rešili to zadevo. Ne. Občinski svet je prišel do sklepa, da bo prvi korak k razrešitvi situacije vnovičen začetek pogovorov z župnijo glede možnosti odkupa zdajšnjega kulturnega doma.